Andraž, decembra ste prišli v klub, kako ste morda do takrat gledali na NK Bravo, kako ga zdaj doživljate, ko dejansko igrate, ko ste del te zgodbe, koliko ste slišali, koliko zdaj potrdili morda? Ja, res je, že prej sem kar precej slišal v klubu, ker tudi nekateri moji bivši soigralci delujejo v klubu, nekateri tudi igrajo. Tako da sem slišal veliko dobrih stvari in zdaj, ko sem tukaj, pač se tudi sam sem prepričal, da je res temu tako, tako da stvari so na zelo visokem nivoju, urejen klub, tako da mislim, da se bo razvil še v veliko boljšega. Hočeš, nočeš, nekako ste prva okrepitev tega zimskega prestopnega roka v NK Bravo in v bistvu tudi v drugi SNL. Je to kaj dodatnega pritiska? Čutite ta zvezdniški status morda ali vendarle ni treba govoriti o temu? Ne, sploh ne. Tako da sem prišel predvsem, da pomagam ekipi, da pomagam mlajšim igralcem. Jasno tudi, da jaz še uživam v nogometu, tako da sploh ne čutim kakršenkoli pritiska. Kako pa ste se ujeli morda s fanti? Zdaj ste že en mesec na pripravah, zadeli ste tudi dvakrat. Kako poteka to sodelovanje v novi sredini? Pa ja, vzdušje je dobro, igralci se med sabo dobro razumejo, tudi strokovni štab. Lepo skrbi za nas, tako da na treningih je jasno nekoliko težje, ampak se vsi zavedamo, da bomo le tako lahko dosegli naše cilje. Tako da tudi jaz se dobro počutim, uživam na treningih, na tekmah, imam svobodo in to mi zaenkrat zelo ustreza. Ravno to, vaše telo, sami ste odigrali že veliko teh zimskih poletnih priprav, je telo še tisto pravo, še drži te maksimalne napore? Pa ja, zaenkrat lahko zdržim, dokler tako bom še nekaj časa igral. Jasno, mogoče v glavi malo težji, ker nekaterim mlajšim igralcem čas pa tudi ne. No. Ste med najizkušenejšimi, nekakšna podaljšana roka, tudi trenerja Dejana Grabiča. Kako sprejemate to vlogo z mlajšimi, delo nekako tudi na dolgi rok? Pa mislim, da se mlajši igralci lahko veliko naučijo od starejših, predvsem na igrišču. Tudi sam sem imel v svoji karieri starejše igralce, v katerih sem se učil. Jaz nisem oseba, ki bi veliko razlago govoril. Mislim, da je bolj pomembno, da dam tist feedback na igrišču s svojim delom. Tako da upam, da se bo kdo kaj naučil od mene, če bo rabil kakšen nasvet, pa jasno sem vedno dobrodošel, da pride do mene. Več kot desetletje ste igrali v prvih ligah, zdaj ste v drugi. Verjetno si čim prej želite povratka med elito? Ja, upam, da čim prej, tam nekje konc maja bilo kar fino, ja, da se že vrnemo. Super, hvala. Ok, hvala.